zvezdničnikov pokoja se je upala pristopiti mejo dopustnega za penzionistke. Stopila so na odr, s predstavo najlepše, najboljše, najbolj srečene, zmagale na festivalu komedije v Petrah in se za nameček razdaljile v koledarju. Predvsem pa so se izpolnile svoje mladostniške sanje. Ko odideš v penzijo, ni vse na konec. To je idealna priložnost za nov začetek, pravijo. Gledališka šola Senior, gledališka Polje Čupar Jesenice in izsekli iz predstave najlepše, najboljše, najbolj srečene. Odar je vaš. Zato pa nanosaš črne. Vsak želuje po svoje, ne, barve bolj pašijo, saj ima
Znam, če so črne moški, saj vedo, da spet sam sta. Veš kaj, Julči, piškotki so pa res dobre. Res so dobri, Julči. Drage moje, to je pa čist frišen recept od včeraj. Vsa pora je v tem, da daš jajca v ročni. Tudi sam se teh ne more prehladiti. Opa, zdaj pa že sva se dobro. Pa pa ni čuden, da nismo v črnem. Kaj, če pa tak leveš? Pred enim letom moj žena umrla, sam si ne zna nad skuha, pa ga pa jaz malo pocrklam, ker on tako lepi. A pa on tebe tudi kaj pocrkla? O, Bruža, seveda me, travo mi pokosi, pa v trgovino me pele, pa skos me hval, kako dobro kuham. Je to pa da on sveta najbolj važena, ne? Ja, itak. Ne, viš, ne, ne. Julči, danes je pa ta najbolj važen tale prostor. O, si res, nov prostor. Ja, končno. Ja, meni zelo všeč. Marga bomo zrihtale, pa bo super. Točno to bomo naredile. Skupaj bomo stopile, pa vso energijo bomo smerili v tale prostor, pa pa bo, a ne da? Ja, ja. Ej, Maja, meni se tvoje zdi fantastično vlog. Ampak, dajmo da biti plan dela. Dajmo, dajmo. Jaz bom pisala. Piši. Kuganicamo, povejte tu. Zaramo. Rože ramo. Rože? Pa pokaši. Poličko kakšno, mogoče. Ta več pa pogačak. Uro pa koledar. Ja, pa kakšne polštečke za nas. Se me da mislijo. Ej, pa te zapiš internetno povezavo. Nujno. Radio. Radio, sikr. Pa Vera, bo tam imela svoj računovodc kotiček. Pa cikle, pa pomarco. A jaz ni čisto noč ostal od prej, kaj? Od kdaj prej? Ja, sprašam ga društvo. Ja neče pogorel. Vse je pogorel. Vse? Vse. A veste kaj, punce? Prejšen prostor smo res vzljubile. Ampak tudi tega le bomo. Samo vsaka mora ki svojega prinesti, pa se mu navadle. A je tako? Točno. Bernarda, a bi ti obvestila vse punce v kličjih, no? Ja, bom, Maja, takoj, že kliče. Kliče, ko ne gledajo. A gremo, meni se tudi pudi, meni so se čaka. A daj nos. Kaj pa če punce pridejo? Daj. A veš kaj, zmenjene smo, a gremo? Ne, jaz se bomo počakala, a bo prazen. Kaj? Daj, ej, dejmo. Vem, da danes bo srečen dan. Daj, da vidim, daj, da ni muziko. Daj, pa bomo malo zmenjene. Paketi so zelo ugodni. Se je rekla, da je vse brez plače. A
veš kaj, mene je tole koštal 400 evrov. Zato to sploh ni problem. Začuješ več let, pa se tam kjer nič ne pozna. Ja, pa si ti nora. Na moj penzion menjše kredite nadeja. Ma daj nekaj, no pa to je treparija. Pri mobilem operaterju ti vse zrihtaja. Ni problema, so zelo prijazen. Pa kadar ponom jaz kakšno vprašanje, bo vse razložijo. Čak malo, a nisi rekla, da imaš pametan telefon? Kaj pa imaš pozno spoškot? Na mojem telefonu se vemo. Ja, ampak pameten je, ko ga enkrat obvladi. Dalej telefon ima. Vse delaš na ekran. S prstom potegneš, pa se ti že odpre aplikacija. Pa imaš pa precej umazan ekran. A krpice ti pa niso dal zdraven. No, kar povej nam kaj. Krpico sem pa jaz naročila online. Online. Poglejte, takole jaz, naprimer, odprem vreme, pa vam kaže po urah, ali bo sonce, ali pa dež. To je pa edina pametna zadeva, pa je saj viš, da je lahko periuču ne uvešaš. Pa fotoaparat, to je šele prijetna aplikacija. Poglejte, a ste za to, da enega selfija stisne? Ja, ne, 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 pa jaz tole lahko takoj na Facebook, da vsi vidijo, da sem jaz sve v tem žensko društvu. Ampak, tere mene malo mod kresni dobre internetne povezave. Tlele jo imam. No, usporočil sem dobila. Tale vam bo pa všeč. Tle pa skozi lahko gledaš, koliko moških je prej. A veste, koliko jih je? Ukaš, ukaš. Učakaj pa dol, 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 še dol. Ali ga, tale je dobar. Ne, hektar. Tale pa ne. Zatvare. Tale pa kadilc. Kadilc pa mene ne zanima. Ja, mene pa. Kako pa veš, da je kadilc? Jaz sem mu pa vidi, kje pa piše. Kutiča. Prav to vse piše. Samski, 55 let iz Breži. A veš, koga dale desne pa zame čist predelač. Mene pa razmerja na daljavo, tudi slučajo nas zanimajo. Daleč od srca, daleč od srca, ti imaš kaži na zame, daleč od srca. Tale je, poglej, Julči, ko je dober. A športnik, pa taj glih te prav zate. Pa punce, res je vrede greja. O, mače, da prav. A iz jesenic? Ja. Na punče, odkaj da gini problem, se že hlala. Ja, no, super, super. Ampak, veš, kjer mu pašaš? A kako? Ja, je na navigacijo daš pa se računa v procente. Samo, narva. Če boš pa tukaj desno vnotr v mobitelu, je pa paket več kot ugodan. Jo, sam. Prej pa nisem vedela, da boš tukaj desno vnotr. Se mi niste vprašale. Daj. No, hvala, Bernarda, to bi bilo za danes punce, bravo. No, zdaj smo prebile zid, ne, in prvo predavanje je za nami. Tako da, punce, a smo zadovoljne, a se dobijemo drugo spet? Kaj pa koledare, kaj je rekla predsednica? Ja, se res, na koledarje prav upomena posebej, da bomo fejs razmišljati o temi. Kjer o temo? Ja, cel teden razmišljajte. Se pa je ljubemo. A gremo? A smo zmenjene? Gremo. A gremo na solato pa na konfri? Na konfri! Pejmo, pejmo. Pejmo na nalivanje. Thank you.
pa še na kurjo. Pa tale bajta nimam benga piči kurca. Koga praviš? Jo kašem ga desca, skrbi za kurjavo, ja, ali pa hišem, kadam za kurjo. O, Madonna, kakas. O, Madonna, oktobra smo, koledar je pa še kar na septembru. Oj, pa ne morem verjeti, da naša predsednica ni zbrala tudi enega balkona z rožem od naših članic. Ma jaz tudi ne bi hotla kazati svojega balkona. Okay. Balkonske rože se v preteklosti niso prav dobro prodajale. Ne? Ma sicer meni pa čisto vse glih. Jaz se letna s predsednico in njeno temo ne bom strinjala. Ne? A se že malo je za temo? Ne, ampak glede na pretekla leta, prav izvirna ne bo. A ne. A veš koga? Res je mraz. A v škofe? A bo škofe? Sam zame ga ni treba kuhati. Ja, kdo pa pravdel sam zate? Ena, kje pa res mislite, da ste sami na svet? Ja, kaj pa zdaj ti tele noge namakeš tlele v lavorju? Joj, veš, ko mi paše, jaz nisem imela cajta doma. In pa nesu sin tok srajc zaspegla. Pa smoš misel, vsi so prišli še k mene južno, ne? O, Madonna! A ja, a ti sinu še kar peglaš, ja kje ima pa babo? Čakaj, vse spegla, možu spegla, a ne mu ne pa kar pstima, kako? Ja, kaj pa Tomal, kaj pa on? O, on je pa tako prider. On mi pa zmeri pa ne se piril dol, pa skratka tudi pride. Veš, ko sem v spodi fajn stanovanje zrihtala v. A še oba žveta pri te? Trije desci na kup pa vse sama zrihtaš. O, Madonna, meni pa včas še eden vreč. A te nikoli ne prime, da bi kar šla? Ja, kam pa ne grem? Živ, Ljubunce, kaj pa kresta? Ti pa tudi prideš kukr duh. Jaj, jaz ne gremam kamar. Meni je dober tler, jaz je čist v redu, pa še bajte ni prazna, veš. Ej, jaz pa vem en vic, a veš? Ja. Gleda mor skozi okn, pa prav, poglej ženka, kako lepo ptički žvrgulejo, pa rožce cvetejo, pa čbelce brenčejo, pa lep dan je. Pa prav žena, koga pa ti meni to pripoveduješ? On pa prav si srekla, da vše ga lepega nekaj šla, pa še za iskre. Ampak, punce, jaz imam pa danes presenečenje enega ta domačega. A veš, kako je dober? Še dober! A veš, da kurjava nadela? A spet? Ja, ja, tako. Ja, se, to je pa tako zmeraj, a ne? O, čakaj, da ga jaz ne lijem guščini, pa se boj to dober. Se mu pa malo pogrele, a ne? No, je tako. Ker to je pa zdaj. Še sole kurjavo, ne bo vse skup noč. Ja, veš, pa tako je bolj, a? Oh, sem pa kar vzgal se dober. Kolo ne rad mu več. Na, še tepe enega. Oh, hvala. Veš, da se malo gremo, a veš ti stric, od kurjače mujo. No, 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 od kurjače, ja, ne pa od piči kurca. A ne, pa piči kurca. Ma ja. Ti, kaj pa živjo. Kaj pa ti spet nekaj štrikaš, a je to še um brez rupelnika, že dve let devaš? Ne, to je nov. A ja, za kjerga pa devaš to? To pa devam za mojega ta starejšega sina. On je tok vesel, če mu kaj naštrikam. Aj, nekaj. Ampak poslušta, a se vidi z mene norca dela ta roka? Ne, to pa ne, kipa. Vera, a ti nimate nobenega dela? Vera, a ti križank nimaš za rešvat? Ne, ampak to je pa zato, ki se moram pripraviti na oktober spredavanje. Pa pojma nimam, kva ne govorim. Pa, že nekaj, ne? Ja. Pa, ne pa on je nekaj povijo, štrikana. Tle li nič ni zapovedat. Ena je leva, ena je desna, ma to že vsi znajo. Dej, ti kaj odkrižem povej, naprimer, kako rečeš, katera je najdaljša reka Latvije. Evo, odkrižem povej. A da bi imela vse sran spredavanje v križankah? Jo, kaj pa? Ja, pa. Križanke, urjenje spomina. Genau. Wow, uganka. Da je ova dva za možgane. E, ja, ja. To zbog me kar zapisala. O. Super, zapiš. Ja, ja, ja. Gledo. Ja. No,
Pa gremo pogledati. Ja, oj, če bo mene predavale, a boš prišla do smisla? Ja, seveda bom, ampak če boš tudi ti mene prišla, bom imela seminar, smejalno terapijo. Veš, že pridem, kaj s tabo? Kaj pa delati tam? Ja, tva, smejamo vse. Pa, a pokažem? Ja, dej, pokažem, ne. Tak je. Ja. To je veliko bolj vreden, kot pa tista Mejrina, bio, eko, sobrina, zirovce. Ti, veš kaj, jaz sem pa to probala, veš? A da ni? Res, res me je vzel glih čist cel dan. Sem imela v loncu jelovce na mežupe pa krupirja. Mož mi je bil čist nad zadovoljen. I mogo krpico naročiti, ampak sinova jo imata pa tako rada. Da, je vreden. A veš koga? Meni se še probat ne dal, a da prvo naj pojilja v cohodem, pa ne jo imam pa 17 ur na glav. Prosim te. Ja, imaš prav, jaz tudi nisem za tele bio, eko, frizerske fore. A veš, ali pa tist, ki je zadnjič nada imela tisto obrazno jogo, tist, jaz pa naredim. Ha, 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 pa lej, ko sem napeta, a veš? Res ne, koga vama povem, jaz me imam dost. Jaz grem domu, ker sem rekla, da je štrudra spekla, naš ga ima tako rad. O, Madonna, že to kreira. Na, pa spet nismo predali bega koledarja. Ja, daj, pa dobro. Ti, se jaz moram pa jaz na delivanku gledat. A spet? O, viš, da je dobro včeraj. Včeraj žena imela ljubčka skritka. Umaro bi skrila, ki vide, da gremo z domu. Boš hoče pa greh umaro. Ona spod če stol, pade si roko polo, mož jo pobira, ljubček pa vrk z umarjevan pa pod posto. Oh, dej, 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 ne mojem pol. A veš, ko je bilo pa prav? A ti jo, jaz kaj grem, štruža moram peč. A v štiri pravljeno. Ja, zdaj, kapa. Jaz dolj sem uspravljala.